Dobrodošli nazaj, gledalke in gledalci, pa smo še v zadnjem delu druženja na tole dopoldne na Golici in seveda smo tisto češnjico na tortici pustili čisto za zaključek. Dolgo smo ga že napovedali skozi celo dopoldne in zdaj je pa res tukaj, prišel je k nam za eno prav posebno, bom rekla, novo uspešnico. Evo ga, mravljica že hodi. Zdravo, Jože, zdravo. Živa. Kako? Tukaj je meja. Tu imava steber, ki ga vi ne vidite, ne? Tako. Steklo je tule, ja, pa maske tudi imava, sam ne vidne. Imava pa razdaljo, to pa je zelo pomembno, ne? Tudi, jaz se upravičujem, jaz na tem stolu ne znam neki sedeti. Kako ti to sediš, kaži? Pa bolj fino, no. Ja, bo v redu. Jože, urejen je vedno od glave do peta, kdo skrbi za vaš imidž? Sam je ali žena? Ali otroci že zdaj le, ko so veliki? Zdaj, ne, to je čisto sam. Čist sam? Wow. Kapo dol. In tudi za vse, bom rekla, imidže čukov poskrbiš ti. Ne, to pa ne. To pa ne? Ne, to pa ne. To pa... včasih sva to z Markotom počela, ja. Še pri čukih, tudi recimo zdaj, ko smo jih videli ta spot, ta vlak, ja. Ta styling sva mi dva takrat naredila. Zdaj je pa več ali manj pa to delava z Jernejem. Dobro, vedno urejeni. Čeprav je tudi, no vsak na svoj način, tudi Miha zdaj se že nekaj vtika noter. On ima tudi na svoj videnje tega, kar ni nič narobe, zato ker on je lepo mlajši od mene, pa moramo iti mečken. Z modo naprej? Ja. Ja. Ma hvala Bogu se moda vrača, lahko rečemo, ne? Hlačke na korenček ali pa one oske hlačke, hlače od spodaj, ne? Se kar vrača, moram reči, ne? Tako da vam je pisano na kožo, ja. Jože, kakorkoli. Drugače pa ta vlak, ki tiho pelje, prepeva ena izmed vaših velikih uspešnic, ampak jaz mislim, da ste se tu precej ušteli pri besedilu. Jaz mislim, da bi moralo biti ta vlak, ki, bom rekla, glasno pelje, ne? Ker vi iz leta v leto tale vaš vlak ima več vagonov, bolje glasen, vedno boljši ste, ne? Kot staro vino. No ja, ta spot smo posneli leta 1992, kmal po osamosvojitvi Slovenije. Ja. Nisem ni zanj za en cajtank povedal, kako je prišlo do tega videospota. Prej smo posneli krokodilčke, ja. Kakšne pol leta prej. In potem smo pa z Markotom napisali komad Ta vlak in smo se dobili z Vojkotom Anzelcem, z režiserjem, ambicioznem, mladem. Kaj bomo zdaj naredili? Ja, on je rekel, kaj? Nič? Vlak pa jte iskat nekam, pa bomo z vlakom posneli. Ti predstavljaš, jaz sem bil takrat strpen 22 let, ne? Ja. Vlak zdobiti. Aha, kako pa se to naredi? Ja, nič? Kam pa češ v Sloveniji, tako na slovenske železnice, jaz drink, drunk, veš takrat, če ni bilo mobilnih telefonov pa to ne, drink, drunk, direktorja bi prosil, ja, ne morete ga dobiti, kdaj pa lahko pridem, pa pridite drug teden, ok, pridem drug teden, pridem ke, potrkam, dobar dan, direktorja bi prosil, jaz sem. Veste kaj, mi bi pa vlak si sposodil. Kaj bi si vi? En vlak bi si sposodil, veš, to je tako, kakor bi šel. Don za en skuter se škoda. Ja. Kaj pa boste z njim? Tako se je malo hecava, veš, smo rekel, ja, video spot bomo snemali. Takrat pa še ni bilo video spotov, vse veš, kako je, nič ne veš ti še, ne, ja, 7 let sem štela takrat. 7 let, pa še, ja, pa si že poznala krokodilčke, ja. Video spot. To sem pa že. No, on, ja. Ta direktor takrat ni vedel, kaj je to video spot. Še manj je povedal, kdo so to čuki, nič ni vedel. Skratka, mislim se, jaz malo norca delam, ampak lej, čez en teden smo se že fjakali s tistim vlakom, ja. Po Sloveniji, od Jesenic pa do dol Posoče, pa smo snemali tale video spot, ki je kar kulten. S tem, da one igrane dele smo snemali pa na Muljavi, tle na Jurčičeve domačine. Že takrat ste v bistvu šli z zgodbo v zgodbi, že za tiste čase, ne, ste bili napredni. 4 dni smo snemali tole. Ti rajš ne povem, koliko je ta spot koštal, ampak tako je. Velik, ne? Zelo velik. Zelo velik. Ja, dobro, ampak se je splačalo, ne? Nikoli ne veš. Za en avto ali za eno hišo, recimo, samo da primerjamo. Upam se povedati, kot moji starši gledajo Golico, tako da res ne bi. Dobro, končava. Drugače pa, Jože, na telefonu skos tudi leta 1992, pa še danes zelo si organiziran, midva se kar tikava, ker, ja, so glasbena čuden. Kolega in me vedno kregajo, če si bila glasbeni pa 7 let kolegi. Stara. Ja. Glasbeni kolegi se morajo tikati, tako da, če pa moram vikati, pa kar povej. Ja, seveda. Tako da, če takle vprašam, ne,
E nič, da si me pa malo zmešal. Kaj se zdaj hodila vprašati? Ne, to, ja, da se ne morava tikati, ker imava steklo vmes. Točno tako. V glavnem hodila sem tole reči, ne. Na telefonu že leta 1992 vedno zorganiziran, vedno z korakom naprej, še danes je takšen tvoj dnevni, bom rekla, red ali pa dnevna rutina, skozi na telefonu, skozi organiziran. Ostane kaj časa samo zase? Dost. Ja, dost. Malej. Kaj takrat rad počneš? Vse. Vse. Tekaš, vidimo, to veliko, ja, se rekreiraš. Ampak to sem tudi takrat, ko je bilo manj cajta, pa lej. Sem šel pa srednjo ciju v hrosto laufat. Pa. Zelo aktiven, ja. Ni to sploh, mislim, bilo je manj tega svoje cajte, zdaj je seveda več tega, hvala Bogu. Ampak lej, v nobenem obdobju mojega življenja ni bilo tako, da bi rekel, zdaj bi pa tole, če bi pa zdaj lahko jaz spremenil, tole bi pa zdaj čisto drugače zastavil. Takrat je bilo lušten, ker je bilo ful, zdaj, ker pač ni toliko nastopil, oziroma ne, to, da sem to zelo dobro povedal, ni toliko nastopil. Nič nastopil. Ni več nastopil. Pa tudi ti moram povedati, da Andreja je skos mislila, joj, kako v tole Jožeta pa zadel, tole bo pa ena, to pa bo ena družinska kriza ratala tlela zdaj. Ja. Ampak a veš, da ne pogrešam toliko. Ne, ne. Bi z veseljem spet, ampak kak dan, po drugi strani si pa predstavljam cele vikende, ves neprespan, ob 7 zjutraj dam hodati, pa 3 ure spat, pa spet nekaj, pa čez teden to. Kaj smo se to šli? Ampak ni tako navedlo, da kar zgleda lušta. Ni tako se navadiš, ne? Ja, na neko življenje, takšno. Mogoče še to pride nazaj, mogoče ne, pride, v taki pride. Doti. Pride. Pride, ne? Boš videla. Čez 2-3 leta. Bo toliko špilov. Čez koliko leta to? 2-3, pravijo. Ne, kje pa, dej nekaj, prej more. Ja, prej more. Očitno, mal pa že pogrešamo, ne? Čez kakšno leto? Pol A leta. A še ne? Kaj pa jaz vem? Ja, te napovedi so tako, ne vem, no. Jaz sem vedno bolj rada pesimist kot optimist, kot da, ha? Ne, bo. Jaz mislim, da bo drug let, mora biti že veselic toliko, da jih bomo komi podelali. Da se bomo že pol na koncu že res vikali. Toliko bomo špiljali. Bo, ne. Krasno, Jože, drugače pa, ko sva že govorila o tem, ne, kako izgleda tvoj dan, recimo, zjutraj vstaneš kava, brez česar nikoli ne zmoreš, to je kava, kadiš, ne, to vemo, ali so to cajtenge, kaj najprej narediš, ko se zjutraj zbudiš? Pristaviš za kavo. Ne, kave ne piješ. Čaj. Kafe te ne pijem. Šilček. Ne, jaz sem čuden patron, se ne vem, če je to tlele za razlagati, ampak jaz zjutraj vstanem. Ja. Pa pogledam najprej na telefon, če kdo je lepega napisal, pa če je kaj se tazga zgodil. Tako kot leta 1992, spet smo pri organizaciji telefoni. Ampak, a veš, da sem jaz bil ta prvi sproh estradnik, ker sem imel mobilen telefon. No, vidiš. A veš to? In takrat, če vem, je imel Jonas oddajo, kaj je že imel takrat? Video špon. Ja, tako. In se je pol oddaje se z manjo norca delo, ko se pa ta smrka od zgrestim telefonom se preserava. A veš, kukar kva pa zdaj to, veš, to, ja. Zdaj pa vidiš, kje je. Kje smo vsi skupaj. Kje smo, ja, kje je tehnologija. No, ampak jaz sem imel to takrat telefon iz čiste potrebe zaradi tega, ker je bilo tako, da doma enostavno nismo mogli imeti telefona, ja. ker se ni dal enostavno živeti s telefonskim priključkom. Takrat smo bili reščuki mega popularni. Mm-hmm. In pa smo mi takrat ful po šolah igrali, veš, ko vsak dopolna ene 3 šole. To zjutraj smo vstajali ob 5, pa smo že recimo v 7:30 smo ta prvi nastop imeli v Mislini, ob 10 tam. In pa smo imeli take kartice in jaz, pameten, podjeten človek, sem imel tako na teh karticah, ko so bile naše slike gor, sem imel tudi mojo domačo telefonsko številko napisano. Da to vidiš. To se je bilo za ocelt izbajte, ker mami, mislim, itak smo ga kar izklopili, to se ni dal živeti, to je bilo za crken. No in potem sem pa rekel, to ne bo šlo tako več in potem sem si mobilni telefon nabavil in to je bil še taka škatla, to se ne znamo sploh. Mislim, da so bile regle, ali kaj so že bili takrat, ali mobičuk? Še prej sem telefoni, jaz, še jaz tiste. Sem imel še benefon pa to. Benefoni. Ja. No in čakaj, kje smo pol ostala? Da si imel velik sporočil, pa velik telefon. A ja, kaj, moj delilni dan? Ja. Oprosti, uročen mi je rad. Čakaj, mikrofon, ja. Hop, mikrofon. Sem ga izklopil, sem. Čakaj, zdaj lepo. To so čari v živo. Kam ga otaknem? Kam čete? Zdaj živi kam. Kam češ? Evo, čakaj. Čuf. Evo. Adela! A se slišmo? No, skratka, zjutraj. Vstanem, ja.
In kar v kopalnici naredim eno jutranjo telovadbo. Najmanj, kar je 100 sklec po 100 trebušnjakov. Kaj? Kaj, kaj? A se hecaš? Se nahecam. 100 sklec pa 100 trebušnjakov? Najmanj. Ampak to je to za dobro jutro. Če bi zdaj le bil Jože v trenirki ali pa v bolj takih udobnih ne občilih... Ne rabiš, jaz to zdaj da. A naredimo izziv z Jožetom? Ne bomo zdaj, da nekaj ne bomo obleki, to pa res ne, to se bi pa norca delal. Dobro, si se no, lepo zmazil. Čakaj, naprej. To je tako za dobro jutro, ampak dobro. To zaradi čistega, tako da dobro jutro rečeš. Dobro. Potem grem pa zajtrk si narediti. Ja. Najrajši imam marmelade. Okay, domače. Če ima kdo kakšno dobro marmelado, zdaj ti bo počas manjkal, ampak sem pa precej sem neobčutljiv, kako se temu reče. Na okus? Mislim, ne, zbirčen sem precej. Zbirčen? Rad imam dobre marmelade. Torej jagodno, marelično, slivovo, čemaževo? Vse to. Škiroz mi je pa enkrat ena gospa poslala, pa jo nikoli več v življenju nisem dobil. Teranovo marmelado. In zdaj le jo boš. Nič, 9, nič, 3, 3, 7, 7, jo že potrebuješ, bravničarjeve, 13, in zdaj pride. A si jo že jedla kdaj? Nisem. Jaz sem jo takrat prvič. Teranova. Čist pav. Nikoli jo nam pozabil. Res, res. Bravo. No, pole, in v mes, kad jem zajtr, imam, si dam 15 minut cajta, da pogledam vse, imam tako enih 15 spletnih portalov. Med temi spletnimi portali je tudi Golica. Prva. Prvi program, Golica prvi program. Ok. To vse, kar želim vedeti. To, da sem malo informiran, potem pa pol pa gas. Pol pa ponavad grem, skoraj vedno grem avto uprat. Ja, vsak dan. Ja. To pa zaradi tega, da bi mečkaj s tisto mrzlo vodo, da se mi mečkaj, da se malo zbrihtam. Ja. To je ta. Pol se prezačne. Čaki, Jože, kdaj pa pol nastaja en kup uspešnic, po ki noč. Jih imajo? Po noč ustvarjaš? Nikoli, mislim, da še mega komada nikoli nisem po njem napisal. Mislim, ne. Da ne. A res da? Po noč, kdaj je ta žilica? 11, 12, ko vsi grejo spati? Po 11 naprej, ja. Ne, takrat niti niče, da grejo. Vsi spati, pa čez... Zelo velik komadov je nastal tudi, ti kar povem, v Izoli. Tam... V času karantene takrat? Pa še prej. Pa še prej. Ja. Aha, ja, tako. Tako da, v glavnem po noči. Ampak zakaj sem te vprašala glede v času karantene, ker zdaj zadnja skladbica, ki ste jo izdali za najmlajše, ko, preko 10 milijonov ogledov. Pa to je kapo dolje, že mislim, to je neverjetno, res čestitke. In ti si v bistvu pisec skladbe oziroma tega besedila ali melodije, kako je zdaj s tem? Ja, ne? Ja, vse, ja. Vse, bravo. Komad je narastal iz čizga heca, ampak reči iz čizga heca enkrat naj mu dopustu. Prav v Izoli. Ne, ne, prav je najni jadrnički, taki bičkeni, za eno dobro družbo, pa smo rabili jutranjo himno, tako, čim bolj odbito in seveda, kva bo petelin in kure so zjutraj, ne, in pa smo se nekaj hecali, jaz to napišem in smo že dol cel dopust, smo vsi sami to pel, itak smo, mislim, da tega sploh nikoli ne bomo posneli, ker je, čeprav, čisto osnovna ideja je bila pa čisto druga, pazi. A res? Ja, kako se je prišlo do tega komada? Ja. Namreč, mi smo, veš, kva so Šmarnice. Ampak ne Šmarnice rože, Šmarnice maja, ki so tiste maše, ki ni v bistvu maša, ampak ni pridga. Pa Šmarnico poznam ono eno, ko ti noge odreže. Šmarnico. A veš, to poznam? Ne, to jaz ne poznam, tega jaz ne poznam. No, jaz to ne poznam, ko pač maja so ene take zgodbe, niso svetopisanske sploh ne, ampak tako vsak let je nekaj druzna, to smo že kot otroci smo hodili. Ja, seveda, poznam Šmarnice, za obhajilo pa to, ko hodimo. Ne. Ja, no, dobro, bom mi napol tečaj. Cel maj. Ja, cel maj. Včasih smo listke zbirali in to in potem smo, jaz se spomnim, ker smo bili še taki, ne, to pa župnik ne zmeri, a ja, se nikaj ni več. Bomo dalje cenzurirano. V glavnem smo si, takrat še ni bilo telefonov, pa to, ker smo bili že mečke na lumpki, veš, smo si take pisančke posilali, kje posilali. Na listke. O, smo bili pregnani že takrat. Ne, pa nismo bili toliko. Skratka, no, da ti povem, zdaj sem spet čivc zašel. Skratka, smo bili v Izoli enkrat pri teh Šmarnicah in Šmarnice ni mus, da bere župnik, ampak jih lahko bere kdorkoli. Bere tudi nekdo drug. In enkrat ena punca bere in je bila še hujška jaz. Jaz sem malo dislektika in jaz se zelo bojim, če mi ti znaš zdaj en tekst tole za prebrati in rečeš, jo že zdaj pa tole preber. Se bom prebral, ampak bom imel do tlele mokro pa še kje. Hvala Bogu, ker tu so zdaj naslednjih 5 vprašanja zelo vročih. No, skratka, pazi. In ena punca je zelo, zelo slabo brala. In že to so vsi dol... Takole, poslušamo in nam gre že tako na smeh, pa enkrat v nam.
In potem je prišel sveti TT in on je potem odkokorak. In tebi je bila to asociacija. Mi trije s tamalimi se začnemo tako... Režet. In cela cirko se začela rezati. Blamaža, za nas seveda, ker pač kaj če... Kaj. In tako pol gremo ven in se odkokorakala. Odkokorakalo je pišče. Čakaj, odkokorakalo je pišče, kaj je to zdaj? In tako je začel komat in smo se hecali cel poletje in pa je to nastalo. In ti si se potem spomnil po tolikih letih in napisal tako. Ne, kar tist let že. A tist let je nastalo? Tist let smo že pošli na eno barčico, ja. Skupaj za eno odbito družbo, čist mem, ja. In smo imeli to za jutranjo budnico. Glej, Jože, brez veze, da mi to sploh kaj govoriva, ne, to pišče zdaj od kokodaka ali od kokoraka, tudi s pomočjo vašega videospota, da bo še kakšen ogled več, ne, zdaj le po najnem pogovoru. Pol se pa midva vrneva še k eni živalci, ki si jo ti pred kratkim opisal kot novo uspešnico, ki prihaja za kokoko, zdaj bomo pa, če bomo zdaj iskali kokodep, kokoške, bomo pol iskali pa želite. Kokodep, pol, kje snajdla to? Se spomniš tega komada? Ja, ansambl Vita. Zmagovalci slovenske polke in valčka bova zdaj le prečekirala. 1812. 1814. Tako. Do 14. 2000, mislim, da. A tako? Ja. Ne, 2000 smo mi zmagali, a je bilo to isto let, ko smo mi zmagali z Kraljestvo naše sreče. Ne, ja, takrat, kraljestvo ne, naše sreče, ni bilo, ne? Ni bilo. Takrat so zmagali s polko, veš do, Dori, ansambl Dori z... Avto moj ne ve. Čisto lahko da res. Lahko da res. Bova zdaj le midva to raziskala, prav? Ajde. Greva midva raziskati, kdo je zmagal na slovenski polki in valčka leto 2000, pa od leta 1812, mi pa decet preglejmo, kaj se je zgodilo s tem piščetom, ko je šlo čez dvorišče. Prav, pol se pa vrnemo nazaj in izdamo novo smernico za novo uspešnico skupine Čuki. Eno želvico bomo iskali, če jo bomo našli, pa izveste v drugem delu pogovora z kom drugim kot enim in edinim Jožetom Potrebuješ. Fantine, pa ne tiste piščanci iz naše farme? Kje? Pa to je! Lejpa! Od kokorakalo je pišče čez dvorišče, od kokorakalo da malo svet razišče, od kokodakalo na glasko da poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali vš čas. Od kokorakalo na glasko da poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali vš čas. Od kokorakala je putka čez dvorišče, od kokorakala da pišče tam poišče, od kokodakala na glasko da poslavlja se od nas, ki smo jo čuvali vš čas. Od kokorakala na glasko da poslavlja se od nas, ki smo jo čuvali vš čas. Od kokorako je petelin čez dvorišče, od kokorako da družinico poišče, poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali vš čas. Kikikirikal je na glas, koda poslavlja se od nas, ki smo ga čuvali vš čas. Kako na koncu spit se vse lepo obrne, ko pod večer se pišče k mami putki vrne, je peteliček bil vesel, ko je oba močno pobil in skupaj z njima pismico zapil. Zdali, ne bomo, ko, ko, ko.
ko, velika uspešnica, 10 milijonov ogledov na YouTubu, danes bo še kakšen ogled več. In ne samo ko, ampak tudi mi gremo pa na morje, Ringaraja, Hugo, Urca, Mravljice, Čebelice. Jože, ali je kakšna žival zdaj le v tvoji glavi, ki bi morala še nujno na papir? Na papir ali v pesem? Ja, na papir pa pol v pesem. Ja. Ja. Kača, pajek? To pa res nimamo. Imamo pa še veš, kaj imamo. No, ajde, spomen se še kakšno živalko imamo mi. Zdaj le vem ta novo. Imate žabo, pa žirafo, pa želvo. Vse na ž, ž ja. Ja. Pa kakšno tečno, ki je... Muha? Ne. Komar? Ja, komar. Ja, okay. Točno. Kako sem lahko na to pozabila? Pa še imamo. Eno... pes je pa... Muca. Mačka, ja. Poznaš mačka, tis? Točno, ja, in spešnica mačka. Ja, čakaj, imamo še kaj, štorkle. Štorkle. Čakaj, imamo še kaj, ja, kot dosti njih žvali smo že obdelali, ja. Tako da počas že kar treba iti na kakšne bolj egzotične žvali. No, si žirafa je. Žirafa kar je, ja, pa žabica, pa želva, ne. Uh-huh. To so zdaj tri nove živalce, ki se začnejo z črko Ž, prav z nekim posebnim namenom, prav z neko posebno simboliko in gre za pravzaprav novo uspešnico skupine Čuki. To bomo še videli, ja? To je težko oceniti, ampak za enkrat, glede na to, da je na YouTubeovi lestvici že en teden v samem vrhu, super. En otroški komad slovenski, ampak to od vseh, ne samo slovenskih, od vseh svetovnih komadov za enkrat dobro kaže. To je na pesem, ki je nastala sicer že ne dve let nazaj. Dobro, pa neki spet v Izoli, pa na Barki, pa kje? Ja, Izoli, spet. Zihar. Ta Izola je zlata vredna. Za oddajo Ribič Pepe. Ja. Ampak takrat nismo tega video spota posneli, ker smo imeli na druge projekte. Čuki, mečkem pazimo, da nismo, mislim, da za vse generacije špilamo, da nismo na en način. Čeprav je res, da zdaj bi bil že skrajen čas, da bi izdali tudi en otroški CD in mi je žal, da ga, če ne bi bilo zdaj take situacije, bi zdaj prišel z novim CD-jem, tako bomo pa verjetno počakali, da bo vse skup tole menil, ker to res ljudje si zelo želijo teh tudi otroških pesmi imeti na CD-ju. Res je. Zdaj pa Mravljica je bila pa vmesena pesem, tako ima tudi že skoraj 3 milijone ogledov. Skratka, vsake tok časa Čuki naredimo prav pesem za otroke. Lahko ti povem, to pa prav čist zares zdaj v tem času te epidemije. To, kar smo Čuki dobili enih zahval, pohval, vse živo od raznih vzgojiteljic, učiteljic, staršev, dedkov, babic, koliko naša muska jim je pomagala prebroditi te težke krhke zajte. Ja. To moram reči, da res to je, to nam je prav lepo del pri srcu, ker včasih je v Sloveniji tako, si sama veš, a veš, a ja, Čuki, aha, to je tudi za otroke delajo, aha, veš, to je tako, za otroke v tu kao tako mečken, a veš, mečken si ni lih najbolj priporočljiv, pa nisi resen band, ne, a veš, v tem stilu, ja, v tem stilu, poznaš ja, to, ne? Ja, poznam. Vi ponujete vse pravzaprav, vse. To ja, je vaša prednost, recimo, ne? Ja, pa jaz pravim, da smo prav zaradi tega imamo zdaj ločeno, v bistvu, veš, na začetku je bilo tako, da so otroci poslušali tudi tiste pesmi, ki jim v bistvu niso najbolj namenjene, recimo kavbojci in indijanci, nimajo veze s kurjem derkam, veš, pa se vzeli za svoje. Pa zobar. Krokodilčki. Ajde, ja, tudi zobar, konc koncev. Štorkle, ja. Komar, recimo, ne. Zdaj smo pa prav rekli, ok, zdaj bomo pa mečkan večkrat naredili prav kakšen otroški komad, da pa ni dilema, da je to za njih, da je treba mečkan kakšno besedo paziti, ker mi se drugače z besedili včasih tudi ko mečkan hecamo. Kar precej, včeraj me je pičla en. Ja, ne, tako je. Prav je tako, da se igrate z besedami, ne? In na podlagi tega dobrega besedila potem je to ena tudi dobra popotnica za krasno uspešnico, ne? Ja, ja? Upam. Ja. Če se vrneva nazaj k novi uspešnici, ki praviš, da zelo, zelo dobro dela tudi že na vseh lestvicah YouTube-ovih in tako naprej in da jih zelo dobro kaže. Torej, skladbica govori o tem, da želvico iščemo. Iščemo ene živalce, ne? Kam se je skrila želvica, ne? Zdaj izvedeli bomo, če bomo skladbo v celoti poslušali. Kaj pa ima zdaj v povezavi želva, žirafa pa žabica? Ali so to prijateljce? Dej nam zasnovo zgodbe, zaupaj, prosim. Lej, to je ena pesem, ki je res zasnovana iz treh živali na Ž. Zakaj na Ž? Zakaj na Ž, ja. Zaradi tega, ker že končno, ker je pač to zadnja črka abecede in pol je konc kukara, ne? Ja. In tudi mislimo, da bo tale
epidemijah malo vzela svoj konc in da bo šla od Ž pa v neskončnost. Ne? Dobro. To je razlog, zakaj pa žabe. Naša Petra dela vzgojiteljsko šolo in ima zdajle diplomo piše iz tega, kako z tem, kako otrokom skozi razvoj žabe od nič pa do 100. Ja. Veš? Ja, to je ena super. In imamo doma žabe, pazi. A res? A veš, in vsake tok cajta od tukaj pa do tukaj, pa spet od tukaj pa do tukaj. Miri. Pol jih spustimo in to je cela drama. In smo dobili to, pa smo rekli, želva je tudi taka fajn žival, ki jo imaš lahko doma. In tudi žirafa je taka žival, ki jo imaš lahko doma in jo pol išeš pobajt. Kam se je žirafa skrila pobajt? Žirafa skrila. Jože, to bi bajti, kje je žirafa? Taka, mečkin ironična, čeprav zadnja kitica je meni res osebno ful lušna gledko. Kam se je žirafa skrila, kam le kam je spet odšla, kaj če se je izgubila, dolg čas je brez nje doma. Pol pa pazi. Pa poglejmo gor med krošnje gustih list na tih dreves, tam je eno deblo viška, tam je ta žirafa v mes. Zdaj pa imamo pod domačo jabko se je skrila, ne? Tako, ja. Točno tak. Ja, lepo. Ja, mi se veselimo te skladbice, jo bomo večkrat zavrteli tudi na televiziji Golica, zagotovo. Od tega trenutka naprej pa, dragi otroci, dragi starši, drage babice, dragi dedki, si jo lahko vedno zaželite tudi za vaše vnuke, za vaše najmlajše ali pa tudi zase, za en tak prav poseben trenutek dneva. Na naši televiziji Golica, ker od tega trenutka naprej je že v naši glasbeni bazi in je kot glasbena želja lahko dobra popotnica za lepši dan. Torej, kako je zdaj pravilen naslov, kam se želvica je skrila? Točno tako. Tako. Žirafa, žabica in želvica pa so tiste živalice, ki nastopajo zraven, ne? Oziroma še dve poleg želvice. Ne? Tako da ja, dajmo si jo prevoščiti, pa bova potem pokomentirala še čisto za zaključek, ker sva čisto ob koncu Jože najnega pogovora, bova najprej pogledala spot, pa prav tako tudi vi, potem pa se vrnemo še za trenutek nazaj, da še Jože takaj poprašamo skladbi. Potem pa se moramo že nažalost posloviti. Dejmo pogledati spot, pa smo nazaj. Ostanite z nami. Kam se želvica je skrila, kam le kam je spet odšla? Kaj, če se je izgubila, dočas je brez nje doma. Tam oklep je pozabila, gor potrkam en, dva, tri. Kam se želvica je skrila, tam v oklepu mirno spi. Se žabica je skrila, kam le kam je spet odšla. Kaj, če se je izgubila, dolg čas je brez nje doma. Pa napnem še bolj uši, sadaj zaslišim kikva kva. Kam se žabica je skrila, šla je plavat v vodnjak. Jaz mislim, da ne, če kaj novega ustvarjamo v službi. Ja, ustvarjamo. In potem se spomnimo, ja, še ja pojem zoka, pa ne, že spozabimo, ne, na to.
Mi dva zjožeta smo malo debatirala, ker mi dva sva želvico, žabo pa žirafo že našla. Tako, ne? Vsak svojo. Vsak svojo. Krasen spot, krasna zgodba, v safari ste se odpeljali s tem džipom, tudi igralske mimike sposobnosti, to čukom je zagotovo blizu, ne? To ste res. Je, ne, največja faca, ja. Kaj v džipu, s tistimi špegli. Ja, res. Ampak kak je zanimivost tega spota, ne? Kako to nastaja? Pravzaprav niste se dejansko odpravili v kakšno pravljično deželo safari, ampak to nastane na enem velikem zelenem ozadju, ne? Samo rekviziti so zraven in potem to videoprodukcija poskrbi, da je to ena taka prav posebna zgodba, ne? Tako. Se spoh ljudje ne predstavljati znajo, ne? To je posebnost, ne? Ja, tega. Spota, da je v bistvu posnet tako, da je potem Ribič Pepe, oziroma Igor Ribič je narisal ta ozadja, Jani Pavec ga je režiral ta spot. Tri mičkene pišančke smo imeli, ker smo jih oblekli, enega v žabo, enega v želvo, enega pa v žirafo. Ja. V resnici je to vse, kar rabiš, pa malo domišljije in lahko narediš tudi video spot, ni treba, da greš v Afriko, v savano ali kam. Pa ni bil tak drag kot ta vlak, ki tiho pelje, ne? To pa res. To pa res. Pa je bil malo sedajši. Krasna. Tako da, evo, krasna zgodba, ki si jo lahko zagotovite na televiziji Golica, vedno vsak delovnik od 11. do 14. oziroma takrat, ko so glasbene želje. Torej, kam se želvica je skrila, nova bodoča, lahko rečemo, otroška uspešnica skupine Čuki. Jože, zdaj mogoče samo vprašanje, zdaj ste bili res tako malce za otroke obarvani, tudi čez te korona čase. Kaj pa zdaj kaj novega iz vaše strani? Bi bil zopet malo kake balade z Jernejem, pa tako, pa malo tvoj solaš na kitari. Sej veš, kak smo ženske, ne, romantične pa to. Sej kaj takega obeta? Se. Ali bo bolj na bam, bam, bam? V bistvu, zdaj delam en komad, ki je super odbit, ja. Luškan, ti ga bom zdaj predvajal, lahko? Ampak tep, samo ne zdaj lahko, jeter še ne. Mi bomo pa kamere poslili, pa škane. Ne, ni šanse, greva kele odzadi. Pa znaj si mislijo, kar koli se bo zaklenilo, kaj. Dobro, dobro. Res dober komad delamo, ja. Ki ga bomo verjetno dal ven konca aprila. Super. Čim bomo lahko kakšen pametni video spot posneli, ker zdaj razmer, kaj so. Tak ta prav čukovski. Počasen hiter? Ne, ta bo hiter. Ta bo hiter. Ma veš kaj, a veš, da se bojimo mečkem težiti s kakšnimi baladami v tem cajtu, kaj že itak vse tako neki. Sentimentalni, ja, tak, ja. Te tist bomo pošparali za pol, ka bo, ka se bolj, ma. Pustimo to. Imamo pa to take napisane. Imate? Ja, veš, da vam smeli kaj. Torej, nov CD je na vidiku, ali kako? Ma, kaj pa je sven. CD, veš, mi vedno naredimo tako, ko se pol že veliko komadov nabere. Uspešnice. Ja, ne tako, da pol vidiš, a je to ok ali ni nič, ampak ljudje morajo že videti gor pet uspešnic, tam, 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 a veš. Pa to jih vi imate z levega mezinca. Ja, no ja, tako. Tako da, se pravi, konca aprila, video spot in takrat se pa spet kaj oglasimo. No. Super. Z veseljem vas sprejmemo v naše nedarje. Z vsem obličjem vas bomo postregli s kafetom, z čajem. Čakaj, kak je že rekel? Pa sto sklec, pa sto trebušnjakov. Pa sto sklec, pa sto trebušnjakov, pa šmarnico, tudi to je že. Šmarnico, joj, to sem pa čisto zamešala. Pa podobico boš dobil, ko boš prišel pa odšel. To ja, prav. Tako. Dobro, Jože, hvala lepa za tvoj obisk v studiju. Zdaj le greva midva na bam, bam, bam. Ne, še ena vaša uspešnica, čisto za nakonec tega dopoldneva. Sonce je zunaj, kaj bova počela? A danes? Danes. Zdaj da gremo ene prijatelje obiskati, potem pa zvečer. A veš, da se je ura predstavlja? Vem, Jože, se mi malo vidne. Ne pa ne. Ne, dobro. So pa oba v modrem, da so ja, pa zagotovila. Ja, modro pomeni pametno. A pametno? Pametna izbira. A tako, a ne, ja. Da nas na morje že vleče? Ja, bi že bilo dobro. Sem kaj, če nam zdaj se zaprejo? Tako res, ja. Ja. Bova midva razmišljala to čez, tam, čez veliko noč. Tako, tako. Prav? V Izolo. V Izoli bova o tem razmišljala. Če nas bojo sploh spustili kaj dol. Veš, kaj študiram jo že zdajle. Nas smo mi glih imeli eno geodetske storitve, prodaja nepremičnin pa nakup nepremičnin. Ta tvoja Izola bi se prodala ko za med, jaz ti povem. Tam nastajajo same uspešnice. Zimer ja, bi se kakne. To pa res. Ja, sej. To pa res, pa še vno mojo to belo kitaro postim, na katero sem jih večina napisal. Ja, ja. Nije nič, jaz bom posrednik, pa procente dobim, prav? Ok. Ok, hvala, Jože. Gremo zdaj na bam, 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 skupaj z enimi in edinimi Čuki. Vi pa uživajte v temle dopodnevo, sonce, zune, hitro kaj na zrak, pa kaj dobrega skuhati, če že niste kaj v lonec dali. Pa poslušati Golico, vse to je tisto, kar vam naredi en tak prav poseben dan. Srečno in se vidimo jutri.
večer gri zgodaj spat. Oče tvoj je strog in mate, rad če zvečer te ti doma. Čaka te na vrati energia. Teška industrija, kako zelo mi prija, je misel na te vroča, kako srci razbija, ko teška industrija, kako zelo mi prija, je misel na te vroča, kako srci razbija, ko te pogriša noro, kako zelo mi prija, dan, na ljucu tvoja bližna tlan. Če tvoj je birokrat, vem, da tudi on ima te rad. Če zvečer te di doma, sumi, da si zopet z mano šla. Oh, ja. Kako srce razbija, ko težka industrija, kako zelo mi prija, je misl na te vroča. Kako srce razbija, ko težka industrija, kako zelo mi prija, je misel na te vroča. Kako srce razbija, ko te pogriša noro, kako zelo mi prija, na ljucu tvoja bližna tla. Shalom.